Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Murski Soboti, kjer se bo kmalu začela zadnja tekma 16. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V Fazaneriji bodo nogometaši Mure gostili Domžalčane. Varovanci Šimundže se bodo v dvoboj podali 6. mesta na prvenstveni lestvici. Mura ima 21 točk in pripeti, da ima potem tekmec veliko prostora za izvedbo proti napada. Tole pa je velika priložnost za Muro, podaja in ni zadetka, mimo desne vratnice zletela žoga. In prišel do prostora, potem pa vendarle ni bilo zaključka, kajti Karič se potem dobro vrni. Tole priložnost za Muro na uvodnih tekmah prve slovenske nogometne lige. Krasen sprejem Tomija Horvata. Tomi Horvat na desno stran, ogromno prostora za Lotriča, tudi Maroš je v odličnem položaju. Lotrič pred vrata, to je gol. Gol za Muro, 5. zadetek Maroše v tej sezoni. Krasna akcija Sobočanov. Horvat je žogo krasno sprejel, potem pa lepo poiskal Lotriča, ta pa je nesebično podal in Maroša ni imel težega dela, ko je premagal Mulaliča. Žogo je poslal pravzaprav nebran ni del mreže in 5. zadetek Maroše v tej sezoni, njegov 52. za Muro. Vukliševič tam spremlja Marošo, Maroše je potegnil žogo proti sredini, pa Horvat, ki strelja! Nevaren poskus Tomija Horvata, ki ima za osrednjega branilca zelo netipično številko. Senijat Ibričić, Karič. Karič ima odlične predložke, krasna žoga in gol! Gol za Domžale, 1-1. Kakšen predložek Svena Šoštariča Kariča. Žinič pa je dosegel prvi gol v prvi slovenski nogometni ligi. Tule je Matko Obradović, ki je klonil že 22. v tej sezoni. Andraž Žinič pa je torej dosegel prvi gol v slovenskem prvenstvu. Dva branilca sta zrežirala. Dobra žoga, Lopka na levo stran, tu je Horvat, krasna žoga Tomija Horvata, Lotrič ima priložnost, to da brani Mulalić. Georgijević je vedno na desni strani, Juril, tudi Klemenčič mu je stekel za hrbat, Juril pred vrata, ustrel proti vratom, Kusman je sprožil, to da mimo vrat Matka Obradovića. Lepa poteza Karamarka, lepo je opazil Kousa na desni strani, naprej pa gre Žan Karničnik. Karničnik je šel naprej, zato je Kousa stal na položaju desnega štoperja, prečka! Bo seveda skušal izkoristiti svojo višino in strelski instinkt, poda proti bližnji vratnici. Borijo se nogometaši Mure in Domžal in tole bo nov udarec iz kota za Sobočane. Maroša preigrava, teda ni se dal. Gaber Dobrovoljc pa tvega na podajo v sredino. Nogometaši Mure so agresivni, prišli so do žoge Lorbek in Pucko. Znova veliko prostora za Klemna Pucka, še naprej kombinirajo Sobočani, žoga je pri Horvatu, priložno za Muro in ni zadetka, ubranili so se nogometaši Domžal. Ampak jasno, vse se lahko obrne, to bo udarec iz kota za Muro, Tomi Horvat. Ostra žoga Horvata, priložnost in kakšna obramba Mulaliča. Nogometaši Mure so v tej sezoni v zadnjih 15 minutah dosegli 6 zadetkov, 32% doseg svojih golov. Sicer že 6. tekma brez zmage, ampak verjetno ste lahko z igro in pa samim pristopom glede na težek razpored precej zadovoljni. Izredno. Glede na današnjo tekmo mislim, da smo bili na evropskem nivoju kot ekipa, da smo bili na zelo zavidljivi ravni, kar se tiče in ideje v napadu, in ideje v fazi obrambe, in agresivnosti, in tempa, tako da danes fantom, razen to, da ne zmanjkalo malo sreče, ne moremo reči nič. Ste potem splošno gledano z remijem zadovoljni? No, nisem zadovoljen. Pa bom zadovoljen, če smo imeli in prečko in boljšo situacijo, Domžale so dale iz ene priložnosti zadetek, tako da zadovoljen sem z pristopom za fanti, zadovoljen sem z načinom igre, z samo igro, z dinamiko, z tempom, z rezultatom pa ne. Pred vami je reprezentančni premor, s kakšno intenziteto boste trenirali?
zelo, zelo nizko v prvem tednu. Imamo reprezentante, kar veseli, ostali fanti, kar pa ostane tukaj, pa bojo predvsem in psihično in fizično se morali v prvem tednu zelo, zelo dobro spočiti. Iztržili ste remi proti aktualnim prvakom, spremljali smo dokaj izenačen obračun, ste s prikazanim zadovoljni? Ja, lahko rečem, da je bila dobra tekma, da smo pričakovali, ne glede na to, da ima Mura tak ritem, eno težko tekmo. Mislim, da je primerno pokazano na igrišču, rezultat realen. Odigrali smo eno dobro tekmo, energetsko zelo na visokem nivoju, tako da lahko gremo v to pauzo, da se pripravimo še za zadnje štiri tekme. Morda neprijetno vprašanje, ampak pri prvem zadetku se je zdelo, da je vaša obramba povsem zaspala. Kaj se je tam zgodilo, da je Mura prišla do tako lepega protinapada? Mislim, imeli smo mi žogo v posesti in po predložku nekako na drugo stran smo seveda bili odprti od zadi in Mura, vedeli smo, da je Mura tle nevarna v tej tranziciji in nekako smo stali mogoče široko, bilo je situacija na tesno, ampak tudi kvaliteta Mure, izigrali so dobro, tako da malo smo bili široki, ampak pomembno je, da smo se vrnili nazaj v tekmo, da smo izenačili in da smo potem odigrali tako, kot smo želeli. Kako boste izkoristili odmor, ki prihaja? Tako, kot sem dejal, imamo še štiri tekme, od tega igramo tri dejansko na svojem stadionu. V miru smo pripravili, šli bomo to, da osvojimo čim več toč, da se priključimo v zgornjemu delu lestvice. Mislim, da smo za to sposobni in na tem bomo delali. Remizirali ste z Domžalami, predvsem v drugem polčasu ste izpeljali nekaj domiselnih akcij. Ste čutili, da bi lahko dosegli zmagoviti gol? Seveda, igrali smo svojo igro. Dobro postavitev smo imeli in hoteli smo ga zabiti, ampak žal nas danes ni nagradilo. V prvem polčasu ste dosegli peti gol v letošnji sezoni, s tem že izenačili lanskoletni izkupiček. Kaj vam pomeni ta vaša statistika? Pa vsak gol je pomemben, samo da je zmaga. Ampak upam, da bomo se enkrat obrnili na ta sreča in bomo, da nas nagradilo in bomo zmagali. Remi proti Muri, kako ste zadovoljni s tekmo? Ja, vedeli smo, da nas čaka neka težka tekma. Mura je tako dobro v Evropi in smo vedeli, da tudi prvenstvo ne bo popuščal. Tako da na koncu, če gledamo, so se tudi Mura ustvarjali nekaj dobrih priložnosti, tako da smo lahko zadovoljni s točko in da smo ostali zraven ostalih ekip v lestvici. Dosegli ste prvi gol v slovenskem prvenstvu, kaj vam to pomeni? Ja, seveda sem zelo vesel prvega zadetka v prvi ligi, tako da gremo samo s tako željo naprej, da po še več zadetkih, ampak glavno je, da smo kot ekipo osvojili piko, pomembno piko in odnesli iz Mure. V drugem polčasu ste igro zapustili zaradi poškodbe, kakšno je stanje z vami? Ja, to je neka manjša poškodba, ki se vleče že nekaj časa, ampak mislim, da ni tako pomembno, da bomo hitro nazaj na igrišču.